Smo? Go. Čak! Čak si džira! Imaš unik lampo, letem. Ela, pozdravljen, Rok z vami in danes vam pokažem, kako lahko slabo posnet audio, kot je tale. When I hear the word borders. Z uporabo umetne inteligence spremenite v odličen audio, kot je ta. When I hear the word borders. Kolikokrat se vam je zgodilo, da ste po nesreči posneli ali pa od stranke dobili posnetek s slabim audijem? Niha slabšega, kakor slab audio. O tem smo že govorili v enem izmed prejšnjih videov. Če si ga želiš pogledati, ga najdeš na tej povezavi tu zgore. Ok, imate posnetek, na katerem ste po nesreči posneli slab audio, ali pa je v prostoru odmevalo, ali pa ste od stranke oziroma vašega snemalca dobili posnetek, ki ima slabši audio. Ni konc sveta. Vse se da enostavno popraviti z uporabo AI toola, ki ga ponuja Adobe. Torej, imamo slab audio. I think about this that on one side we don't want to see it. To question the concept of borders. It's about how to deal with the multitude. Imamo zelo slab audio, v katerem govorci odmevajo, v ozadju so različni šumi. Skratka, tak video ni za objavo. Kako ga izboljšamo? Enostavno izberemo vsak klip posebej, torej izberem prvi klip, si označim intro in outro, tako da ga bom lahko izvozil. Command M, zato da ga izvozim in tukaj pod preset uporabim samo MP3, torej izvozim samo audio, source in and out na moje namizje. In dam takole, napišem prvi zvok. Tako in dam export. Sedaj pa čarovnija. Gremo na internet, upišemo Adobe Podcast, enter in najdemo tale tukaj zavihek oziroma link Adobe Podcast, ga odpremo in Adobe nam tukaj ponuja tri tule, s katerimi lahko snemamo, miksamo ali popravljamo audio. Gremo na Enhance Speech, torej go to Enhance, tako. Torej izberemo Choose File iz namizja, izberemo prvi zvok, čakamo nekaj trenutkov. In evo, program že avtomatsko popravi zvok. Tukaj se lahko nastavimo, kako močno bo popravil zvok. Zdaj treba biti previden. Če bomo šli do 100%, bo zvok zvenel res čisto, ampak robotsko. Če bomo šli premalo, navzdol bo zvok premalo popravljen. Jaz vam priporočam, da uporabljate nastavitve nekje od 75 do 90%. Torej, dajmo probati na 75% in dajmo poslušati zvok, kakšen je bil v originalu. When I hear the word borders. Tako, in dajmo ga enhanced. When I hear the word borders. A ni to dobro? A ni to prav drugi svet? Mislim, bolano. Dajmo probati, kaj se zgodi, če damo enhance do konca, do 100%. When I hear the word borders. Sliši se že malček preveč tisti robotski zvok. Tako da tukaj vam ne morem dati točno številka, katero uporabljati, ampak dejte sami po občutki videti, kaj je najboljše za vas. Vse, kar morate zdaj narediti, je samo, da stisnete download. Tak, počakate nekaj trenutkov. Ga skranite v vaš projekt, jaz bom dal kar v namizje, tako greste nazaj v vaš program za obdelavo videov, uvozite posnetek, tak, gremo desktop, pravljen zvok, ga izberem in ga samo prenesem na timeline in to je vsa čarovnija. Zdaj lahko to isto naredimo še za ostale klipe, jih na to spet uvozimo v program za obdelavo in dodamo na timeline, ter seveda utišamo tistega, ki je originalen in pustimo samo tistega, ki je popravljen oziroma enhancen. In to zgleda na koncu nekako tako, da imamo za vsak klip popravljen audio. To limits life side we both want to see it, so to say. To question the concept of borders and to... Another, it's about how to deal with the multi... In to je to. Ne pozabiti na koncu še linkati vsaki video s svojim pravim audijem, zato da ne boste, ko boste premikali video, zgubili sinhronizacijo. To pa naredimo tako, da enostavno izberemo audio, ki smo ga dodali, izberemo video in desni klik
in link medija. Prvo unlink, da vse odlinkamo, izberemo spet celo, desni klik. Zakaj ni? Na to izberemo video, nov audio, desni klik in link. Tako. In imamo polinkan video, ter sedaj ga lahko premikamo prosto po timelineu in ne zgubimo sinkronizacije. Tako. To je bilo to, če ti je bil video všeč in v pomoč, daj se naročiti na moj YouTube kanal, stisni like, moje delo pa lahko podpreš tudi z nakupom spletne kave, link do nje najdeš v opisu tega videoposnetka. Rok sem bil z vami in se vidimo naslednjič. Čau! When I hear the word borders, the first thing I think about is that. To je dobro, ne?